Pozdravljene, drage gledalke in dragi gledalci, spet ponovno skupaj s Tanjo Skaza in eden izmed naših zaposlenih iz podjetja Skaza, Klemnom Slemenškom. Živo, Klemen. Zdravo. Kak si? Uredo. A bo uredo tale najem pogovor? Ja, se ga veselimo. Tako, se jaz vem, da bo dobro. Kaj je, zakaj smo se sploh odločili posneti neke pogovorne oddaje, iskrene oddaje, zato da pomagamo ljudem? Dobivam dosti pisem ali pa sporočil na po elektronski pošti ali v Messenger, da ljudje niso srečni na delovnih mestih. Da dejansko hodijo v službo sem zato, da hodijo v službo, da je to nekaj, kar je nuja, ne pa zato, da bi oni uživali v tej službi. A veš, in Klemen, jaz poslišim kaj takega, jaz se vedno potem vprašam, kako je pri nas, ne? Ker vas pa poznam in čutim, da pa pri nas pa ni tako, da je vse nuja. In potem sem rekla, da mogoče je pa prav, da mi delimo kako zgodbo, pa da tudi povemo, da ni vse krasno in sladko, da tudi obstajajo vzponi in paci, ampak da to slišijo iskreno iz vaših ust, ne več iz mojih ust. Ja. Ampak najprej se bom dotaknila, da preverim, kaj so sodelavci napisali. Ja. Kaj so sodelavci mi napisali o njemu. Klemen, s katerim se lahko zaposleni povsem odkrito pogovarjamo, prav tako od njega dobimo iskreno povratno informacijo. Jaz se opravičujem, govorimo o vodji, to meni je vodja, o vodji. Čutimo, da spoštuje naše mnenje in naše delo, ima jasne cilje, ekipi zna pokazati, da vanjo verjame in da lahko skupaj premikamo gore. Imeti Klemna za vodjo pomeni imeti ob sebi osebo, od katere lahko pričakuješ konkreten odnos, po drugi strani pa zdravo mero hudomušnosti. No, to se strinja. To se tudi jaz strinja. Ampak, Klemen, veš, zakaj sem te pa jaz brala in sem se odločila, da je prav, da si med prvimi, ki to govoriš. Prišel si v naše podjetje kot nabavnik, si rastel, zamenjal nekaj vodi, danes vodiš pa eno izmed najbolj pomembnih oddelkov. Res, da so vsi oddelki v podjetju pomembni, ampak danes vodi strateško prodajo in nabavo. Ana, dejansko ta oddelek, ki premika in raste podjetje, zaradi tega oddelka podjetje še bolj raste. To in ta druga zadeva, odkar te poznam, si iskren, zelo si iskren, pa od prvega dneva, odkar si stopil v naše podjetje, si ciljno usmerjen. In to si mi tudi dal zavedeti. Ana, če se spomniš na pogovoru, že na stopnica, prvo naj vam povem, da mi je rekel, ker sem mislila, da je malo starejši, da je rekel, ne, ne, a vete, Tanja, jaz sem 10 let mlajši od vas, ne, pa v redu, ok, ampak kakorkoli, tako da mi je bilo všeč ta tvoja iskrenost, pa ta tvoja ciljna usmerjenost. Najprej res hvala, da si pristal na to. Ni problema. Res. Ja. In dej spod povej najprej, zakaj si prišel v podjetje Skaza? Prišel sem po naključju. Aha. Poiskal me je takrat Headhunter. Točno! Bilo je res zanimivo, ker me je kar precej časa mamo, pa potem sem rekel, da bom pa čel na intervju z njim, nekaj v celu, od Sport Pubu smo se dobila. Poje pa ni mi izdal podjetja, pa pa rekel, Plastika Skaza, sem prvo rekel, uf. Pol sem pa rekel, pa neče, bom probat, ne more biti tako slabo, kakor sem jaz slišal. Zakaj si rekel uf, da ima ta uf? Ker ta uf je bil čist preprosto iz tega, kar sem na spletu prebral, kar sem slišal, ampak to ni bilo vsega skup, jaz ne dam kaj dost na to. Dobro, sem dal se uf. Dal sem uf, nisem se pa zaradi tega obrnil stran, ampak sem rekel, grem, da probam, da vidim, se nimam kaj drugega zgubiti. No, vse zadnje sem bil še precej mlajši. Pa sem rekel, grem in mi ni žal. Nikoli mi ni bilo žal in je prav, da sem se tako odločil. To pomeni, tudi ko si že prvič stopil skozi vrata, si vedel, da je to podjetje, v katero si želiš delati? Ali... Ja, ne. Ko sem pa dobil naloge in sem jih tudi prezentiral in takrat sem pa vedel, da so cilji tisto, kar me bo vodilo. Jasno, postavljeni cilji so mi bili takrat. In to je bilo meni zadost. Meni ni potrebno dajati, ne vem, kakih hudih usmeritev, seveda, v smislu, kako greš, po kjeri poti, ampak da bi pa spraševal na vsakem koraku, kaj in kako, to pa ne. In mi je bilo zadost. Pustil so mi krila in takrat sem vedel, da je to podjetje pa res pravo za mene. Mm-hmm. Pač v fazi cele poskusne dobe. Mm-hmm. Ampak to pomeni tudi, da ti imaš rad svobodo. Veš, to je zdaj razlika. Ti si rekel, pustili so mi krila. To pomeni, da si dobil cilje. Jaz sem dobil cilje. Ni bila pomembna pot do ciljev. Pomembno je bil cilj, usvojen cilj. Mm-hmm.
In to je bilo meni zelo pomembno, da me nekdo ne na vsakem koraku ne usmeri ali me drži za roko, daj pa to, daj pa ono, ker takrat to ni za me. Okay. Ampak mi je bilo, naredi ta cilj, naredi te prihranke, ta projekt speli, takrat kot strateški nabavnik, se si rekel, ja, to je zado za mene. Jaz vam lahko sproti poročam, kar se zdi, ampak pot bo pa moja. In v tistem primeru ste me podprli, glede tega, ker takrat smo tudi postavili strateško nabavo, do takrat je ni bilo. Nismo spoh imeli. Tako ni podjetje imelo. In jaz mislim, da smo takrat dobro ledino zavorali, da lahko danes tudi se pohvalimo s kakimi prihranki in tak naprej, še toliko večjimi pa, da oddelek danes sam deluje. No. In to je bil tam zametek strateškega na strateške nabave. To, kar si ti nekako videl, da je to potrebno tako, imeti. Tako. Je, ful lepo si povedal, to meni cilj ti je bil pomemben, cilj je si dobil, kaj pa vrednote? A so ti bile pomembne, ko si prišel v podjetje? Ja, mislim, ti odnosi, ki so bili v podjetju, so mi tudi ustrezali. Prišel sem s podjetja, kjer te vrednote prej niso bile toliko pomembne, v podjetje, kjer so pa bile vrednote, ti odnosi, spoštljivost in tak naprej so pomembni, ne vem, pozdravljanje, odnosi, spoštovanje in tak naprej. In to mi je bilo v samem štartu že čist velika sprememba in prava sprememba v to smer, da nadgrajujemo v smeri, ne vem, evropskih svetovnih podjetij, pač te, ki so največje. A veš, da to se pa spomnim, ti si skoži od samega začetka rekel, da strmimo, veš, to je to, to je ciljna usmerjenost, ne? Da hočemo biti kot najboljši. Pa dejma se malo dotaknet, ko si prišel kot nabavnik. Da. Danes vodiš ekipa koliko ljudi? Danes jih je, ja, v nabavi so 3, pa v prodaji jih je 7. Ja, ok, greva se dotaknet tega. En nabavnik, Klemen je zelo mlad, se ne vem, a boš povedal, koliko si star? Ja, 36. 36 let, vodi pa ekipo strateške prodaje in tudi strateške nabave. Od prvega leta, kar si prišel k nam, si že delal prihranke, a ne? Ja. Dej, kako se ti je to zgodilo? Iz nabavnika jih naprej, vodil si nekaj zamenja? Ja, sej, pač po naravi sem tudi, bom rekel, kritik, ampak to ne pomeni kritizer, pomeni kritik, kjer se da kakršnakoli stvar izboljšati, jo poskušamo izboljšati. In to sem tudi imel, bom rekel, v preteklosti kar neke pomisleke glede, kak bi se mogla prodaja, pa sem tja organizirati. Me, kar je takrat Igor pa sedanja celota, sta nekako so začutili, lega, si imel pa toliko zapovedati, bi pa to prevzel. A ja, res, točno! Na tak točno. Način je to do tega prišli, kot vodja strateške nabave. Pa sem pa rekel, ja, ne vem, ko prijem do križišča, se šele odločam, ali levo ali desno. In takrat sem se odločil tudi za pravo stvar, to je približno dobro leto nazaj, lanskega julija, sem to prevzel. Pa mi tudi en dan ni bilo do zdaj žal, kljub tej krizi pa vsemu skupaj, ampak to je ena neka rast tudi človeka pa okolice na splošno, ki ti daje power, da rasteš, kar se bo tudi v kratkem poznalo na rezultat. Ok, ampak lej, prvo si začel kot nabavnik, pa si prevzel vodjo nabave, si bil vodja nabave, si imel nekaj žensk, dejansko... Se še vedno prevladuje ženske. Ženske. Ja, se le, to, jaz tako pravim, ampak naj sam povede zadovoljna, ti je vredo, če je. Ja, ima eno zelo lepo lastnost, boljšo od moških, da so vztrajni. To ženske, to smo mi, to smo mi. Ja, deva se mogoče malo tega dotakne, to meni, potem si vodo nabavo in v mesi tudi zamenil nekaj vodi. Ana? Glede na to, kar sem povedala, da si iskren, si ciljno usmerjen, nikoli nisi tudi skrival, nekih svojih, nisi sem kimo, bom tako rekla, da se nam napačno izrazila. Kak si ti doživljal to? Ti se je kaj zgodilo tako, da si rekel, to pa ne bom več? Pa se to človek sam sebi kdaj reče. Na vsakem koraku. Takih je, veš, ja, takih je toliko. Kaj je bilo potem, da pa si rekel, ne, jaz bom pa ustrajal? Ja, mislim, meni je v prvi fazi hodim v službo zaradi dela samega. Ok, zdaj se lahko s tule pregovarjamo, ja, plačilo je tisto, ki drugač bi bil vsi doma. Ampak kljub vsemu, bi jaz dal delo na prvo mesto, zaradi tega, ker če tega ne upravljaš res srcem pa z dušo, pa da te to veseli, pa te draja vsak dan, mislim, da ne boš nikoli, ne boš mogel biti neuspešen, ne vsem, zaradi tega ga boš vse drugo pogledal, zakaj določene stvari niso narejte ali pa ti niso uspele. In če te delo ne veseli,
potem je težava. Ni veza, je tako velika plača. Jaz tudi, bom rekel, v preteklih službah bi me vabili nazaj, pa mi ni tam bilo všeč, pa sem bil prepričan, da bi za kakršen koli denar mi ga ponudili, pa ne bi šel nazaj. Zaradi tega, ker me je drajevalo delo. Ja, mora biti zaslužek, mora biti ekipa, mora biti vse ostalo, ampak če te v prvi fazi delo ne veseli, ne možeš narediti premika in takrat išči nove rešitve. Malo plačilo na stran, plačo na stran in tako naprej. No, to je tudi rekel, to pomeni, da si morajo najditi, da dejansko si morajo najditi tisto, kar je drava. Zagotov. Jaz se spomnim, ko si prišel k meni v pisarno, pa si rekel, da se vsak dan zbudiš z veseljem in priješ delat. Mislim, kaj je to? Kaj je tisto? Zakaj si ti to zgodilo? To sta dve stvari. Ena je, da se zjutraj dobro zbudiš, pa ena je, da zvečer dobro zaspiš. Če se z nekimi hudimi skrbmi ali pa z nečim takim, to lahko takrat, ko veš, da si ali preveč skrben, to pač moraš vsak mora pri sebi to narediti. A znaš odrezati? Da. A znaš odrezati, ko priješ to, da rečeš ne, okay? Službe ne znam odrezati, to moram priznati, to bi žena lahko tudi drugače povedala. Službe nam čisto popolnoma odrezati, mi vsake toliko časa se mi pojavljajo neki blinki, ne mori me pa služba. Da bi rekel, imamo reklamacijo, ono tretje, to me pa ne mori. Me, bom rekel, vznemiri, ampak to hitro, kot hitro pride, hitro mine. Aha, ok, znaš to balansirati, da. Kar se tudi potem pozna na ljudeh. Zdaj pa deva se dotaknati mogoče, imel si neki vodi, ja. Neki vodi si imel, ne vem koliko si imel, ti si imel dva, tri? Tri vodje, ja. Kaj si videl, kaj je bilo tisto, kar si videl dobrega pri vodjih in kaj si rekel, da ti pa to ne bi bil in da ne bi imel kot vodje? To meni dejansko sta videla z Boštjano podobno zgodbo imela, ampak kak si ti gledal? A kaj si vzel dobrega? Gledamo najprej z dobrimi stvari. Ja, pač sej, dobre stvari od vodje sem si vedno, koliko je predano z delo. Koliko je predano sami, bom rekel, podjetju, oddelkom, pa konc koncu ljudem. Pa ta poslušanje težav ali pa izzivo ali pa česarkoli. Na drugi strani neko usmerjanje in tak naprej. Če si je vodja želel, oziroma vodja skupaj z ekipo videl cilj, smo sledili. Če pa tega ni bilo, je bilo pa vse skupaj eno, bom rekel, megla, dobesedno in je vsak malo po svoje brodu, ne bom rekel, da ni delal, ni bilo pa to vse skupaj neče. In če je vodja pokazal pot, po kateri moramo iti, smo šli. To je pač tudi podjetje znano potem, da smo pripadni ali vodjem ali čemorkoli drugemu, ampak če pa ta vodja nima kompasa in poti, po kjeri bi mogli iti, je pa težava celega tima. To se strinjam. Nimate cilja in beganje. Tako, in je prvi beganje. To meni, to bi prvo, kar bi videl pri vodji, da je vodja, je potrebno imeti jasen cilj. Jasen cilj, pa vodja mora biti zgled. Vodja ne more biti, bom rekel, najslabši delavec znotraj oddelka. Mora biti eden najboljših, pa krati mora vodja že na dolgi rok gledati, kdo bo njegov namestnik. Krasno. Zdaj imam pa tako vprašanje, kaj vprašam vodje, koliko vlagajo v izobraževanje in pol ponavadi vedno reče, ja, jaz vlagam v moj tim. Kako pa ti gledaš na to? Jaz osebno se izobražujem tako, da poslušam ali pa berem knjige o vodenju. Glih zanj sem naredil eno mini inventuro, sem jih kar nekaj 10 prebral na to temo. Pa do vsake potegneš, kar pač je na tvoja situacija najboljš pride. To je ena zadeva, drugo pa je, da pač, da smo bili na izobraževanju za vodenje in tak naprej. To mi ne se očutiš, da je to potrebno. Ja, predvsem pa poslušati ljudi, ko ti daje feedback tvoj, a so dobro zvodeni, ali malo tudi druge oddelke pogleda, kako so drugi oddelki in tak naprej. In biti med prvimi in najboljšo zvodenimi. Se pravi, da če ti najboljši pa ljudje povejo nazaj, koliko so dobro vodeni. Ampak to ni samo božanje, ampak tudi, ko pride do kiksev, da so tisti prevzvodeni. Tam se šele pokaže pravi način. Dejva zdaj pogledati, naprimer, če se vrnemo nazaj. Kaj je bilo pa tisto, kar si pa rekel, to meni, jaz sem zdaj razumela, da absolutno mora biti najprej vodja vzgled. Tako. In jaz vidim, to meni kadarkoli gre na dopust, vzame nekaj 5 knjig, za ne vem, koliko jih preberem, ne preberem 1, 2, to ne vem. Ampak je fora v tem, da ti je pomembno, da se zavedaš, da je to drugo delo. Da je to drugo delo, kot si ga delo prej in da je delo vodje zelo povezano z odnosi, ano? Ja. Zdaj, eno mojih večjih pravil je, jaz vsakemu pomagam. Nisem tu zato, da bi, pač posameznikov, da bi svoje,
hočem jih usmerjati v kupce, jaz moram biti usmerjen v njih. Point je v tem, ki ga jaz vidim, da snes to kot support njim, da doseže rezultat. Ne nekdo, ki mu poroče, nekdo, ki mu strežejo, nekdo, ja, ki mu ne vem kakorkoli. Ampak krasno, krasno. Na tak način. Moja naloga tu je, da naredimo rezultat kot ekipa, ne kot jaz, kot posameznik. Ste slišali to? To smo imeli vodje vedno izziv, da, je, da smo odčutili, da je treba poročati, ja, da je treba poročati, prinesi te rezultate, prinesi on. Čeprav po drugi strani pa mora vodja, kaj pa, kak mi pa, kaj bi rekel pa glede procesov? Naj se sem tega področja še dotaknem. Jaz se spomnim, kad si ti prišel v, v prodajo in rekel, ej, se tu je vse fajn, sem proces je moral biti. Kaj bi reš za to? Ja, no to je prva stvar, ko sem se jih, ko sem se lotil, ko sem prišel v prodajo, je poštima tiste stvari, back to the basics, pa smo se poštimali pač procese, ali je to Salesforce, ali je to čisto oddajanje ponudb in na kak način šliš z ekipo skozi. Procesov nisem pisal tu sam. Proces je pisala ekipa in se je napisala take, da so unificirani pa da so za vse enaki in smo jih čim bolj poenostavili, ampak procesov se moramo držati, če ne je anarhija. Anarhija pa ne prenese rezultatov. Tako. To meni, dejansko jim da svobodo, upoštevate procese in na koncu vseeno želiš, da je rezultat, da je cilj dosežen. Ok, zdaj pa še za nako... Ne, sem to bi želela. A si imel kako slabo izkušnjo, pa bi si razmišljal o odhodu? Ne. Moramo reči, da še nisi... Ne. Ne, nisi ti zgodila. Kaj pa naprimer, če je prišel tudi kdaj tako hudega? Tek je, ko se bom odločil za odhod, se bom odločil. Do takrat sem pa tu. Da je vmes, mislim, da je res najslabša. Ja, pa z eno nogo od zunje, pa z eno nogo noter, to, to ni nič. Ne, a, to nikam ne ali si 100% tu, ali si 100% zunje. Pač vmesnega tu neke sive cone, jaz je ne prakticiram. A je to tudi na svet za vodje? Kaj bi vodjem predlagal? Kaj? Kakšen, kakšen bi bil tvoj, kaj bi ti rekel vodjem, ker zdaj si zrastel vodjem, kaj, da bi bili srečni, pa da bi, tako, da bi oni tudi rekli delodajalcu, tako ti meni, ker si prišel mi povedal, da vsak dan se razbudiš in priješ v službo. Moram reči, da vsak po moje tudi ni rojen za vodje. Ja, in da če to vodenje ljudi nekomu ne paše, tudi to ni nič narobe, ni treba, da si vodje, si najboljši. Volite dobri strokovnjaki. Tako, lahko si to... to si je treba prvo odgovoriti, lahko da si vodi v napačnem timu generalno gledam, ali po napačnem podjetju, si boš kje drugi boljši, ampak princip, ko ga jaz vidim, je v tem, da, da če delaš to res srcem, boš našel tisto pot, ko ti ne bo težko, ne zjutraj vstati, pa ne zvečer zaspati. Tako, jaz mislim, da je ful lep odgovor bil zaključek na vse to. Hvala, upam, da hvala Klemen. Nikaj. Hvala Klemen, da si delil svojo zgodbo. Mogoče bomo drugič probala malo bolj povrtati, ampak kakor vidite, je bolj tako odločena. Na. Da, in odloči se in te poti, poti sledi, ali pa ne, pa se odloči za drugo pot. Hvala za to. Hvala. Dragi moji, vsak je lahko srečen v, na delovnem mestu, samo pač je treba biti iskren, odprt, ciljnousmerjen, od samega začetka je ciljnousmerjen, pa zaveda se, da je vzgled svojim sodelavcem. To pomeni, da če sem te pravilno razumela, ti si, sodelavci so okoli tebe, ena. Ti, ja. Ti si sodelavci, ena. Ti jih znaš poslušati. Ena? To je to. Ja, to mora oni povedati. Ja, no, zdaj, jaz sem prej rekla, mi po checkpointu to pre, ome, vidimo. Ja, ne sem da govorijo, ampak tudi zmerimo. Hvala vam, da ste bili z nami in se vidimo naslednjič.